Dobro jutro in lepo zdrav iz Kajra. Noč je bila dolga, v nekaterih predelih mirna, predvsem v središču Kajra, okoli trga Tahrir, pa negotova, napeta in pa nemirna. Dosti jutro so po posameznih četrtih odjeknili številni streli iz neznanih različnih orožij. Slišati je bilo pace molotovih koktejlov in še naprej so okoli trga zbrani pripadniki režima Hosnija Mubaraka, ki pritiskajo na protestnike za spremembe, svobodo in pa demokracijo. Včeraj so bile napadene tudi številne novinarske ekipe, ki so jih v preteklih dneh pustili domačini nekako pri miru, a predvsem tisti, ki podpirajo njihovega predsednika, so jezni na zahodne medije. In tako je tudi kolega, urednik zunanje politike Vojislav Bersko, ko je poskušal fotografirati eno izmed protestnih shodov, moral kar nekaj 100 metrov bežati pred enim izmed domačinov, ki ni bil zadovoljen, da poročamo z tega dogodka. Kakorkoli, če je bilo včerajšnjo jutro v Egiptu na nek način razmeroma optimistično, je danes ponovno veliko strahu čutiti. Napetost je v zraku in številne trgovine, čajnice in podobno, kar je bilo včeraj odprto, je danes ponovno zapečateno. Zjutraj sem se odpravil po časopise, tudi na čaj, pogovarjal sem se z domačini, na nek način imajo sedaj res dovolj te nestabilnosti, tega kaosa in anarhije, ko pravzaprav ne vejo, kdo temu mestu in tej državi sploh vlada. Policija namreč še vedno ni, vojska pa ostaja na svojih kontrolnih točkah, a ne reagira na nobene incidente. Okrepa se je vojaška prisotnost okoli trga Tahrir, tanki so se pomaknili sedaj nekoliko bolj v notranjost trga, kjer je danes ponovno pričakovati proteste. Proteste za svobodo, demokracijo in pa za človekove pravice. A kot sem dejal, okoli trga je tudi ogromno privržencev Mubaraka, zato je tudi danes pričakovati nemire in pa morda celo krvave spopade. Kaj bo, je težko napovedati. Takor pa je ljudem vedno težje. Turistov ni, kar pomeni, da je izpad njihovega dohodka vedno večji. Ponekod zmanjkuje kruha in vode, a tukaj v centru zaenkrat s tem ni tako velikih težav. Kakor pa slišimo od domačinov, je preskrba izrazito motena, predvsem v nekaterih predmestih, ki jih še naprej čuvajo nekake vaške straže, ljudje, ki so se samo organizirali, da se zaščitijo pred roparskimi pohodi. Med privrženci Hosnija Mubaraka so včeraj predvsem protestniki za demokracijo opazili in pa tudi legitimirali številne policiste v civilo. Ti so vdani podporniki režima in sedaj na številnih predeljih izzivajo incidente. Najbolj goreč, morda najbolj nemiren in pa odločilen dan pa je ponovno napovedan za jutri. Za jutri so protestniki, ki želijo, da Mubarak in njegova klika takoj odide, namreč povedali tako imenovani Friday of Departure. Množični pohod, v prevodu to pomeni petek odhoda tega režima. Predsednik še naprej vztraja, da ne bo kandidiral, da bo izvedel reforme, a ljudje mu tukaj v veliki večini ne verjamejo več. Se pa je res povečalo tudi število tistih, ki pravijo, da je bila mladina v veliki meri uslišana. Naj se daj odnehajo, naj se vrnejo v normalna življenja in naj pustijo Kajro, da normalno zadiha, v naslednjih mesecih pa bo prišlo do spremembe in demokratizacije. Tako privrženci Mubaraka in pa nasprotniki trajajo vsak na svojem bregu in se nekako ne slišijo, težko se pogovarjajo. Zato je razplet seveda zelo negotov. Vsekakor pa bomo bralce Večera in pa vse tiste, ki ste na spletni strani ves dan ponovno obveščali o razpletu dogodkov. Lepo zdrav iz Kajra.